Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars, ars humana, humana, ars humana. Dobar dan, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci. Lepo pozdravljeni v poslušanju skupne oddaje Radio Slovenija programa Ars, slovenskega programa Radio Trst A in slovenskega sporeda v RF Celovcu. Tokrat s pogledom na 80. obletnico antifašistične fronte žena, predhodnice današnje Zveze slovenskih žena. V državnem studiu Celovcu sodelujeta predsednica Zveze slovenskih žena Danila Topa in Vida Obid, soavtorica knjige z naslovom Glej, ta svet je tudi zate. Sogovornica v tržaškem studiu je profesorica Dunja Nanut, zgodovinarka, šolnica in predsednica tržaške izpostave vsedržavnega združenja političnih deportirancev nacistična taborišča. Če ženske same ne bomo zapisovali svoje zgodovine, je ne bo nihče žal. Se glasi naslov spletne objave, v kateri je predstavljena univerzitetna diplomirana zgodovinarka in doktorica znanosti iz področja zgodovine Marta Verginela. Dobrodošli v studiju v Ljubljani. In naj dodam, odgovorne za skupno oddajo v treh sosednih državah, urednik Radija Trst A je Pavel Volk, za tehnični potek skrbi Carlo Morello, urednik Radija Slovenija programa Ars Grego Podloga, tonski tehnik Blaž Kumse ter koordinator v Celovcu Hanzi Keža. Za nemoten tehnični potek v Celovcu skrbi tonski mojster Bernhard Engel. Prijetno poslušanje pa želim Miha Pastjak. Vsaka od sodelujočih je za 8. marec po svoje stopila v spredje. Marta Verginela in Dunja Nanut publicistično, videl bit Heleno Vjadel že predtem s knjigo ob jubileju, Danila Topa kot govornica na počastitvi obletnice v Železni kapli. Zato vam, spoštovane sogovornice, vsem za uvod zastavljam vprašanje, kaj ostaja naročilo ob mednarodnem dnevu žensk oziroma dnevu žena, kako pravimo pri nas. Prosim, gospa profesorica Dunja Nanut, če začnete. Dobar dan. Kaj ostaja? Naročilo je to, da delamo naprej in da pazljivo sledimo dogodkom. Gospa Marta, Verginela. Torej, ukvarjanje žensko tematiko, kot bi jo lahko imenovali, oziroma ukvarjanje s pravicami žensk, z žensko enakosti v družbi, seveda ni stvar samo 8. marca. Kot vemo, je naslavljanje teh vprašanj povezanih s položajem in s pravicami žensk v naši družbi in v drugih družbah vprašanje, ki se vedno znova poraja in s katerim se moramo vedno znova ukvarjati. Vprašanje, ki se vedno znova poraja, to ve tudi sobesednica v Celovcu, predsednica Zveze slovenskih žena Danila Topa. Jaz bi rekla, da je važno tematizirati stališčen upor žensk na vseh področjih danes in v preteklosti, kajti koroške Slovenke imajo sleko pri dvojni manjšinski status, enkrat kot pripadnica tako imenovanega šibkega spola, kako tudi kot pripadnica slovenske narodne skupnosti, ki vedno spet doživlja raznovrstne šikane. Vida Obid pa je protagonistka in aktivistka Zveze slovenskih žena na mnogoterih področjih v preteklih letih, nazadnje pa kot soavtorica knjige Glej, ta svet je tudi zate. Ja, ostaja še mnogo dela, enaka plača za enako delo na vzgojnem področju, kot je že rekla Danila, pride nova naloga, ker so ja ženske danes večinoma zaposlene in so otroci v varstvih, je nujno potrebno, da se bolj brigamo tudi za vzgojo, za jezikovno vzgojo v otroških vrtcih, v šolah in v varstvu. Toliko nekaj poglavitnih naročil in sporočil ter iztočnic, katerim se bomo v poteku te oddaje še vrnili, zato začenjam pri dejanski obletnici, torej
80-letnici ustanovitve antifašistične fronte žena, torej predhodnice Zveze slovenskih žena, 11. marca je imela za letošnji mednarodni dan žensk počastitev z obletnico v Farni dvorani ali hiši kulture, kakor jo imenujejo po obnovitvi svojo slovesnost in prav na območju Železne kaplje bele ima svoje dejanske korenine. Antifašistična fronta žena je nastala tam marca leta 1943, natančno v Lobniku nad Železno kapljo. O zgodovini je spregovorila predsednica Zveze slovenskih žena Danijela Topa. Kje torej Danijela Topa bi napeli lok med preteklostjo in sedanjostjo, torej obdobjem, ko je nastala organizacija, ki skrbi, da žerjavica upora danes ne ugasne? Ja, lok bi napela prav med letoma 1943 in 2023, kajti upor in boj za svobodo so v svetu, kjer so vse skozi nekje vojne in krize vedno pereči temi. Kar se tiče naše Zveze slovenskih žena, pa je treba omeniti, da je brez tistih žensk, ki so se za časa nacizma borile za svobodo in obstoj slovenskega jezika, da naroda na Koroškem ne bi bilo. Ženske v uporniškem gibanju so bile aktivne predvsem v enotah, ki so se ukvarjale s političnim delom, špionažo, propagando pri rekviriranju prehrane, kot kurirke, obveščevalke, kuharice in tudi v oboroženem boju za svobodo. V teh krogih so bile ženske enakopravne na vseh ravneh, tudi na letakih in pozivih so bile jezikovne vidne. Po vojni pa se je na dele žensk v uporu nekoliko pozabilo ali podcenjevalo. Ja, in kaj to pomeni za koroške Slovenke, ko so jim po vojni bile zopet pripisane klasične vloge žensk v patriarhatu, so bile kot pripadnice tako imenovanega šibkega spola in kot pripadnice slovenske narodne skupnosti zopet v vojnem manjšinskem statusu in to je v bistvu ostalo do danes, ko je neka kriza, najhujša oblika je seveda vojna, se družba oziroma moški del družbe kar samoumevno zanaša na nadpoprečno moč žensk in to smo videli naprimer tudi sedaj med pandemijo. Delo samo pa sicer ni preveč cenjeno in priznano, a več o tem morda še kasneje. Torej, pozabljeno in podcenjeno je bilo delo žensk po končani drugi svetovni vojni, ugotavljate v vlogi predsednice gospa Danijela Topa. Ob pogledu na zgodovino naj bo današnji pogovor usmeren tudi na vlogo slovenskih žena na Koroškem danes, primerjalno podarjam na Primorskem in kako bomo slišali tudi ob primeru zgodovinarke profesorice Marte Virginela na območju Slovenije in širše v regiji v prejšnjem stoletju. In še pred 80. obletnico je že novembra lani izšla knjiga s naslovom Glej, ta svet je tudi zate. Helena Verdel in Vida Obid predstavljata zgodovino slovenske ženske organizacije na Koroškem, upoštevajoč trajna prizadevanja na poti uveljavljanja maternega jezika in delovanje v vzgojnem, izobraževalnem in kulturnem življenju slovenske skupnosti na Koroškem, bi kar predal besedo Vidi Obid. Zveza slovenskih žena se je vse skozi ukvarjala s šolstvom, z vzgojo otrok in posredovanja maternega jezika. Generacija takoj po vojni je v Avstriji nekje ostala v konzervativnih ojnicah slika požrtvovalne matere in gospodinje je bila vse skozi prisotna. Verjetno je to seveda tudi bilo odvisno od gospodarskega položaja, saj so ženske ostajale v glavnem doma.
Zato se je nekje začetka razširjalo mnenje, da je otrok najbolje shranjen doma v družini in da se nauči družinskega, torej slovenskega jezika. Ampak zadeve so se gospodarsko zelo spremenile. Že moja generacija je bila v veliki večini zaposlena. Nismo imeli nobenih vrtcev. Dvojezični pouk v šoli je pešal. Edina pridobitev, ki smo jo imeli, je bila ustanovitev slovenske gimnazije v Celovcu. Mislim, da brez te ustanovitve bi ostali čisto na tleh. Konec 70-ih let je bil ustanovljen prvi dvojezični vrtec v Šentprimožu in za ustanovitev so se predvsem prizadevale ženske, da omenim le Mileno Grüblacha, ki je hodila od hiše do hiše in zbirala prijave v okolici Klopinja in Škocjana in v Šentprimožu, da je zbirala otroke za prijavo v vrtcu. In ko je bil vrtec ustanovljen, se je videlo, da ga ljudje zelo pozitivno sprejemajo in da je to podlaga tudi za kasnejšo prijavo k dvojezičnemu pouku v šoli. Medtem so se razmere močno spremenile tudi v pozitivnem smislu. Danes deluje mnogo vrtcev, tako zasebnih, pod krovom posebne delovne skupnosti, privatnih dvoj- in večjezičnih vrtcev, kako tudi vrtcev na občinski ravni. Spremenile pa so se močno naloge in tu bi mogoče Danila Tupa lahko poročala tudi iz osebnih izkušenj. Prihajate iz kraja, kjer deluje en takšen zasebni dvojezični otroški vrtec Slovenskega šolskega društva. Tako je, v Škofičah, se pravi, to je tretji vrtec, ki je bil ustanovljen po mojem tam začetek 80-ih. Eden od teh zasebnih vrtcev Slovenskega šolskega društva in ja, tukaj se je v teku let marsikaj spremenilo. Sem ena od tistih prvih otrok, ki je obiskala ta vrtec. Tedaj nas je v Škofičah bilo še kar več, ki so spregovorili tudi doma v slovenščini. To se je v zadnjih letih spremenilo, se pravi, sedaj lahko že na eni roki štejemo družine, ki še aktivno uporabljajo slovenski jezik tudi doma in to se seveda vidi tudi v vrtcih, sicer so prijave visoke, znanje otrok pa se razlikuje od tega, kar smo navajeni iz preteklosti. Preden, da bom prosil doktorico znanosti z področja zgodovine Marto Virginela, da spregovori o izkušnjah svojega projekta, bi le še nakratko ostal na Koroškem. Zveza slovenskih žena torej skrbi za to, da nevidno delovanje postane vidno. Podarjate tudi v novembra predstavljeni publikaciji. To prihaja do izraza dejansko na mnogo terih področjih. Vrtci, kako sta ponazorili, v tem pogledu izstopajo, uspavila obit, ampak prihodnost prinaša dejansko nekaj, o čemer do zdaj nismo imeli nikakršnih izkušenj. Dobili smo novo zakonodajo, ki postavlja pred dejansko nova izhodišča tudi vzgojno upravičene starše. Jaz sem si malo ogledala spremembe, ki bojo uvedli na področju šolstva, kjer slovenske organizacije že skrbjo gledajo na spremembe. Mislim, zadeva je ta, zapisano je eno, praksa je pa bolj nekaj drugega.
do zdaj je bilo tako, da so v ljudskih, torej v osnovnih šolah, imeli predmet slovenščina, nemščina skupaj in so to ocenjevali skupaj. Zdaj mislim, da je to napredek, da se bo to v šolah posebej ovrednotilo. Znanje slovenščine in znanje nemščine. Mislim, da je to nujno potrebno, da se vidi, koliko otrok res zna v enem jeziku in v drugem jeziku. Število ur pa menda hočejo skrajšati. Ne vem, kako se bo to v praksi izvajalo, ker se mi zdi, da so te ure v slovenščini že zdaj bile zelo kratke v primerjavi z nemščino. Govorite o predmetniku v sklopu novega učnega načrta in o tem je v podrobnosti namero razložila tudi vodja oddelka 3 deželne izobraževalne direkcije Sabina Santrisa, deželna šolska nadzornica, in povabila tudi vse vzgojno upravičene pedagoško osebje, da je pripravljena jim razložiti dejansko ozadja tega predmetnika. To je seveda eno poglavje, ampak kar povezujemo tudi z izobraževalnim nalogom že v predšolski dobi, to pa je tista nova zakonodaja, ko bodo otroci po sili razmer, zdaj ali drugi bodo rekli še dobro, da je tako obvezno obiskovali otroški vrtec, niso pa izhodišča za vse enaka. Ja, tam pa seveda se mi zdi tole zadnje leto do zdaj še ni upoštevano, kot, da je možnost povsod tako rekoč dobiti tudi znanje, pridobiti znanje v slovenščini. To je treba seveda po zakonu verjetno spremeniti ali novelirati, ker če je to obvezno, potem to spada seveda pod šolski zakon. Jaz sicer nisem pravnica, ampak zdi se mi logično, da je tako po členu 7 pravzaprav urejeno in potem tudi po zakonih za izvajanje tega pouka. S tem je torej ena izmed predhodnih predsednic Zveze slovenskih žena Milena Gröblacher, ki je žal umrla po neki nesreči z avtomobilom, že zelo zgodaj prepoznala, kar je zapisano tudi v naslovu predhodne knjige Šolo, ne Šivanko. Ja, to je vse skozi velik izziv za Zvezo slovenskih žena že vedno bil izobraževanje otrok, ker le to je tako rekoč možnost, da sodeluješ v družbi in tudi na področju materinega jezika, da se pravzaprav lahko izražaš tudi emocionalno in da živiš nekje lahko polno življenje. Pa poglejmo v sosednje državi. Trst in Ljubljano s svojim znanstveno-raziskovalnim delom povezuje univerzitetna diplomirana zgodovinarka in doktorica znanosti z področja zgodovine Marta Verginela. Leta 2017 je na razpisu Evropskega raziskovalnega sveta prejela 2 milijona evrov za 5-letni projekt raziskav o vlogi in položaju žensk na območju Slovenije in v regiji v prejšnjem stoletju. Novembra letos se bo uradno zaključil raziskovalni projekt povojne tranzicije skozi perspektivo spola, primer severovzhodnega Jadrana. Skozi prizmo spola preučuje obdobja povojnih tranzicij v 20. stoletju. Vodja projekta torej je zgodovinarka in redna predavateljica na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani, gospa Marta Verginela. 8. marca letos je bila torej za mednarodni dan žensk sobesednica Slovenske tiskovne agencije in je agencija objavila pogovor, v katerem gospa profesor Marta Verginela izraža te prepričanje, da ste z opravljenim delom naredili korak v smeri odpravljanja preproste in prepogoste nevidnosti žensko klasičnem zgodovinopisju. Kakšno je v trenutku,
ko projekt še ni končan, vaše sporočilo? Torej, predstavila bi malo, bom rekla, trenutno delo na projektu. Sedaj pripravljamo prvo knjigo, ki povzema seveda številne raziskave, ki so bile upravljene tako v Sloveniji kot v Italiji, na območju zlasti Julijske krajine, delno tudi na Koroškem in na Hrvaškem. Pripravljamo knjigo o delu in ženskah v času tranzicije, to pomeni zlasti po prvi svetovni vojni in drugi svetovni vojni. Poskušamo seveda ugotoviti, kolikšno težo je vojna imela pri zaposlovanju po njenem koncu, ugotoviti, ali tiste spremembe, ki so se dogodile v času vojne, ko so ženske nedvomno nadomestile moško delovno silo tako v tovarni kot v uradih in še marsikje naprej, te spremembe so potem odigrale pomembno vlogo tudi po koncu vojne. In tako po prvi svetovni vojni kot po drugi svetovni vojni je zelo razvidno seveda, da ženske pridobijo nekatere pravice, kot vemo, ne povsod ob istem času, zlasti če primerjamo volilno pravico, ampak posamezni poklicni segmenti so bolj ali manj ostajajo bolj ali manj naklonjeni ženski delovni sili. Seveda proces modernizacije, zlasti razvoj tekstilne industrije, nedvomno poveča možnosti ženske zaposljivosti, ampak zlasti zgodovina prisotnosti žensk v administraciji pokaže, da so ženske pač segregirane po koncu vojne zlasti v tista manj plačena, znajdejo se seveda zlasti na tistih delovnih mestih, ki so manj plačena, zagotovo neenakovredno, neenako plačena. In tudi ne nazadnje v industriji, ne nazadnje tako zlasti na Koroškem recimo, morajo zapustiti svoje delovno mesto, ker se vračajo iz vojne moški. Delo seveda bomo nadaljevali še z drugimi dvemi tematikami in to načrtujemo v tem letu tudi pripravo knjige o ženskah in vojnih travmah, kajti ukvarjali smo se tudi s posledicami vojnega nasilja. Več razprav bo obravnavalo, bo izhajalo iz psihiatričnih virov, ki smo jih zbrali tako v Ljubljani kot v Trstu. Trenutno jih zbiramo tudi v goriških arhivih in v Vidmu. To pomeni pač, da imamo možnost ugotavljanja, kako je vojna zarezala, kako je traumatizirala posameznike. Seveda vojne travme so obdelali številni literati in literatinje, ampak v bistvu zbiranje tega arhivskega vira oziroma virov nam daje seveda nove možnosti zgodovinjanja teh vprašanj. In ob koncu leta načrtujemo še simpozij oziroma pač potem po njem tudi publikacijo, ki pa bo segala na področje politike, političnih pravic, državljanstva in ki bo poskušala to tematiko spet zajeti komparativno, transnacionalno, tako da bomo pogledali seveda, kaj je bilo skupnega v tem prostoru v različnih režimih in iz tega, kar smo že doslej ugotovili, vidimo, da včasih so te razlike, ko gre za ženske, absolutno manjše in da perspektiva spola nam pokaže zelo zanimive spremenljivke, zlasti, ko primerjamo italijansko, slovensko, jugoslovansko in avstrijsko družbo. Omenili ste delavke na Koroškem, ki so po vračanju moških z vojnih bojišč izgubljali delovna mesta. Koliko ste v raziskavah upoštevali tudi manjšinsko stvarnost v Italiji, Avstriji, pa tudi na Hrvaškem, koliko v svojih raziskavah tudi temu dajete poudarek, ko gre za ženske skupnosti v
manjšinskih. Torej, spreminjanje meje in političnih režimov izredno vpliva na statuse manjšin. To je razvidno po letu 1918 in zlasti po koroškem plebiscitu 1920. To je razvidno seveda po prihodu italijanskih vojaških oblasti na območje nekdanjega avstrijskega primorja. To je razvidno seveda tudi po letu 1945, ko se meja premika na območju Julijske krajine in večji del Istre ostane znotraj jugoslovanskega okvira. Ampak slika je še bolj komplicirana, kajti seveda tudi na območju Slovenije po letu 1918 se, lahko rečemo, proces nacionalizacije ne zadeva samo gospodarstva, ampak zadeva predvsem šolstvo, zadeva predvsem sfero kulture. In lahko rečemo iz teh raziskovanj, ki smo jih naredili, jaz sama sem se posvetila predvsem raziskovanju učiteljic, se izkaže seveda, da manjšinsko šolstvo ob vseh političnih spremembah izredno trpi, zlasti seveda na tistih območjih, kjer je prej imelo status večine, ne, kar je recimo znotraj avstrijskega primorja za večji del ozemlja veljalo za Slovence, v Istri za Italijane in to pomeni za italijanske šole. Skratka, razmerja se spremenijo. Posamezne oblasti seveda so do manjšine bolj ali manj naklonjene, bolj ne kot ja, in manjšinska šolstva ustvarjajo, ne nazadnje tudi, če vzamemo v pretres Prekmurje po letu 1918 in če ga vzamemo seveda tudi v času druge svetovne vojne, ne pozabimo seveda, da se pomembne, da so manjše tranzicije se dogodile tudi znotraj okupatorskih režimov, ki so še kako germanizirala ali pa italijanizirala šolstvo na tem področju. Torej, v trenutku, ko izberemo komparativno, transnacionalno perspektivo, imamo opraviti številnimi spremenljivkami in nedvomno se zelo jasno pokaže ta dinamika med manjšinskim in večinskim vprašanjem oziroma zmagovalci prevzamejo vlogo večine, ki je večkrat zelo nenaklonjena, ne v vseh primerih, ampak praviloma bolj nenaklonjena manjšinam. Vaše besede bolj ali manj ponazare in potrjuje to, kar smo slišali prej tudi v besedah Vide Obid, da je pač področje šolstva in tudi predšolske vzgoje vedno zapisano pod narekovaji neko bojišče, krešejo se mnenja, ker pač gre za pomenljive usmeritve tudi za narodnostno pripadnost tega vidika. Drži, jaz bi tu samo še opozorila, kakšno vlogo imajo mlade učiteljice, poudarjam mlade. Posamezne politične oblasti, tako že v času vojne, prve svetovne vojne, recimo spodbujajo slovensko, bom rekla, promotori slovenskega življa, slovenske zavednosti na Koroškem, recimo spodbujajo prihod mladih, primorskih tudi učiteljic, ki so izgubile službo ali pač ne poučujejo na Goriškem v Posočju, kjer se odvija seveda prva svetovna vojna. In tudi potem po letu 1918 so te mlade učiteljice seveda, ki so zelo aktivne, zelo dobrodošle na Koroškem, ampak takoj po plebiscitu seveda so tudi tiste, ki morajo, ki najprej izgubijo službo. Podobno tudi je, bom rekla, neka naklonjenost, obstaja neka naklonjenost mladim učiteljicam, italijanskim mladim učiteljicam po letu 1918, ko si italijanske šolske oblasti zastavijo seveda širšo italijanizacijo multietničnega področja in jih pošiljajo v tudi v najbolj zakotne slovenske kraje, kamor moški učitelji ne želijo.
In podobno najdemo seveda zagnane, mlade slovenske učiteljice na območju slovenske Istre, Krasa, v Trstu po letu 1945, ko je treba spet obnavljati šolstvo in elan, zagon, navdušenje teh mladih učiteljic, ki so komaj končale učiteljišče ali pa so opravile posebne učiteljske tečaje, ki jih je ljudska oblast takrat organizirala, spet njihovo navdušenje je zaželeno. Ne. Ampak seveda to navdušenje pomeni tudi poučevanje v nemogočih pogojih, v izredno težkih materialnih pogojih, kar pomeni, da oblasti različne barve, različne nacionalnosti pričakujejo, bom rekla, žrtvovanje, prispevek zlasti ženske strani. Če sklenem razmišljanje o raziskovalnem projektu, bi navedel, to je prvi tovrstni slovenski projekt z področja družbenoslovnih znanosti in humanistike ter krati prva slovenska raziskovalka, ki bo prejela denar za prestižni projekt v kategoriji že uveljavljenih raziskovalk in raziskovalcev, tako je zapisala Nataša Benčič, ki je z Marto Virginela vodila oddajo Nočni obisk, kjer je bil predstavljen leta 2017 na razpisu Evropskega raziskovalnega sveta sprejeti projekt, in ker smo na začetku govorili o nastanku antifašistične fronte žena pred 80 leti in prišli v počastitev mednarodnega dneva žena, Zveze slovenskih žena letos, bi na kratko še spomnil na počastitev, in sicer v Ledincah, to je bilo natančno 7. marca 2020, pred začetkom pandemije je to bila zadnja počastitev mednarodnega dneva žensk. Tam je namreč gledališka in filmska igralka Lara Vogue predstavila besedila o življenjskih izkušnjah interniranih žensk v taborišču Ravensbrück. In Ravensbrück pa je istočnica za današnjo gostjo v Trstu, profesorica Dunja Nanut, je zgodovinarka, šolnica in predsednica tržaške izpostave vsedržavnega združenja političnih deportirancev v nacistična taborišča, in iz objave slovenskega programa Radija Trst A sta razvidna kar dva dogodka, ki sta vsebinsko povezana z današnjo gostjo, profesorico Dunjo Nanut. Tržaška sekcija vsedržavnega združenja bivših internirancev je izdala novo publikacijo posvečeno Rosali Poropat. O njeni življenjski zgodbi ste spregovorili kot sourednica brošure in pa predsednica tržaške sekcije, profesorica Dunja Nanut. Tako je, mi smo izdali letos brošuro posvečeno Rosaliji Poropat, ki je bila deportirana leta 44, avgusta 44 v Auschwitz najprej in potem v Ravensbrück. Rosalija, torej, do brošure je prišlo tudi, ker smo njeno zgodbo pač imeli, jaz sem njo intervjuvala pred 21 leti, tako da smo v svojem arhivu imeli pač njen intervju. Nastala pa je letos, zato ker je njena pravnukinja skupaj s 5 sošolci liceja, italijanskega liceja Francesco Petrarca v Trstu, opravljala pri nas delovno prakso in je prišla k nam pravzaprav, da bi preučila dokumentacijo svoje pranone, ki je skoraj ni poznala. Mislim, ona seveda, ko se je rodila in ko je Rosalija pač umrla, je bila imela komaj nekaj let. Tako da je to delo nekje medgeneracijsko prineslo do tega, da smo se pač odločili, da obeležimo njeno življenje, njen spomin prav v tem momentu. Ste se v tej brošuri k
kjerkoli srečali tudi s slovenskimi internirankami iz avstrijske Koroške. Omenil sem, da so se na počastitvi leta 2020 posebno spomnile interniranih v taborišču Ravensbrück. Tam smo slišali, kako je gledališka in filmska igralka Lara Vogt razložila mnogim jetnicam, je glasba predstavljala sredstvo preživetja, skrivoma so prepevali svoje domače ljudske in partizanske pesmi, ki so jim krajšale čas in jih spominjale na dom, na drage in jim vlivale upanje. Ste se tudi v sklopu Rozalije Poropat srečali s kakšno kovošico? Ne. Nismo se srečali s Korošico, mislim, Rozalija je iz Nemčije prinesla domov svitek papirja, na katerega je napisala 49 imen tovarišic, ki so bile z njo na delu v obratu Siemens, in katera je, ta imena je ona hranila potem kar cela desetletja doma. Gre, danes je razstavljen v Tržaški rižarni. Rozalija je torej želela, da se spomin na mesece, dolge mesece truda in boja za preživetje ohranijo in tudi da se ohrani stik med ženskami, ki so doživele pač isto usodo. To bi poudarila, da Rozalija ni bila Tržačanka, ona je bila iz Istre, iz Dan, iz mešanega jezikovnega področja. Govorila je hrvaško, seveda dialekt, pomagala si je tudi s slovenščino, sicer ne knjižno, seveda ona je opravila samo 4 leta osnovne šole. Italijanščino je obvladala samo dialektalno, ker pač italijanskih šol nikoli ni obiskovala. Njena življenjska zgodba, torej zgodba, ki jo je pripeljala v Trst, je nesrečna poroka, ki jo je ona pač sklenila še pred drugo svetovno vojno. Ona je lepo povedala, da je v tistem zakonu uspela preživeti le 7 mesecev pravega pekla, tako je ona to definirala. In je potem iz Dan zbežala v Trst, si našla delo v tovarni žarnic in se potem sama preživljala do seveda aretacije in deportacije in potem spet po vojni. Ona torej je ostala v Trstu in si skušala nekje urediti življenje po svojih načelih. Če sem na začetku, ko sem predstavljal Zvezo slovenskih ženatja današnji sogovornici, poudaril, da organizacija skrbi, da žerjavica upora ne ugasne, pa bi v povezavi z vašimi prizadevanji pedagoginje rad omenil tudi, da si zelo prizadevate mladim posredovati vedenje zlasti tudi o Tržaški rižarni, pa tudi seveda o vlogi žensko v današnjem času, kar ste počrtali nazadnje v oddaji Pogled skozi čas, ko ste govorili o karizmatičnih ženskah. Ja, delo v šoli je pač, mislim, posebno delo. Marsikdaj nam očitajo, da verjetno premalo znamo posredovati take tematike. Šola je pač inštitucija, ima svoje pravila, šolske programe. Mi seveda skušamo posredovati, ne usiljevati teh tematik in včasih smo bolj uspešni, včasih pa tudi manj. Ni lahko, mislim, ni lahko nekje programsko takih tematik obravnavati. Imamo pa na razpolago
ogromno književnosti, ki nam lahko pri tem pomaga, da nekje osveščamo mlade in predvsem mlade ženske, te, ki bodo pač gradile vse svoje življenje, potem, ko bodo iz naše inštitucije šle ven. In torej skušamo jim to nekje posredovati in ne usiljevati. Kako ta prizadevanja uspejo v vašem primeru doktorice znanosti z področja zgodovine in redne predavateljice na filozofski fakulteti, gospa Marta Virginela? V tem projektu je pretežno ženska ekipa, sestavljena iz mojih nekdanjih študentk. Ob njih seveda so tudi raziskovalke iz Avstrije, Hrvaške, Italije in tudi sodelovala sta tudi dva raziskovalca. Mislim, da je to rezultat seveda dela opozarjanja na določene tematike tudi v pedagoškem delu. Jaz mislim pač, da kako je reka, pozornost k tematiki spola je v zadnjih letih močno porasla, zlasti v univerzitetnem okolju. Včasih bi rekla skoraj, da ne bom rekla, da je preveč, ampak zraven je povsod. Ne vem, če je to nujno znamenje neke bom rekla, kvalitete ali če se bo to obrestovalo v prihodnosti, kajti menim seveda, da so normiranja izredno pomembna, spreminjanje mentalitete, ampak spreminjanje mentalitete ni vedno, je v bistvu veliko bolj počasen proces, ki ne nujno sledi zapisanim pravilom. In mislim, da se s tem še zelo malo ukvarjamo, kajti res bomo nekako napadli strukture patriarhata, seksizma, ko se bomo ukvarjali z imaginarnim, simbolnim, s tistim, kar omogoča skozi stoletja in tisočletja vedno znova obnavljanje, bom rekla, neke neenakosti, neenakopravnosti. In posegati oziroma seči sem seveda pomeni nedvomno širiti neko znanje, ki gre onkraj žensk, torej ki gre onkraj študijev spola in ki zadeva seveda temelje naše družbe, ki zadeva temelje demokracije, političnega razmišljanja in delovanja in lahko bi rekli, da je to, bom rekla, proces razsvetljenstva, ki traja že nekaj stoletij, ki se nikoli ni zares udejanil. Bi prosil, preden da pridemo v zaključni krog, da so govornici v Celovcu predsednica Zveze slovenskih žena Danila Topa in so avtorica knjige Gleda svete tudi zate video bit, kratko povesta tudi nekaj svojega zornega kota o tem, kar sta povedali sobesednici v Trstu in v Ljubljani. Ja, strinjam se z gospo Marto Virginello, da je naprimer na univerzitetnih krogih to vprašanje zelo močno prisotno. Imam pa občutek, da tako med navadnim prebivalstvom to še ni prodrlo v širše vrste. Še vedno ni enake plače za enako delo, še vedno opravljajo ženske največ dela z otroki in v gospodinstvu doma. To so zelo močni vzorci vloge žensk in mislim, da imamo tle še veliko dela. Jaz bi rekla, da se predvsem v zadnjih letih, se pravi med pandemijo, še marsikaj poslabšalo, ne? In imamo tudi konkretne številke za Avstrijo, za Koroško, se pravi
ženske in še posebno matere, samohranilke so bile nenehno preobremenjene, naraslo je nasilje v družinah in to se je kazalo tudi v številu femicidov oziroma umorov žensk v tem času in to je v Avstriji precej visoko. Ta dan slavi dosežke žensk na vseh področjih življenja in nas spominja na vse izzive, s katerimi smo ženske vsak dan konfrontirane, to je v nagovoru, na počastitvi Mednarodnega dneva žensk v železni kapli podarila tamkajšnja županja Trške občine Lisa Lobnik. Vračam se k že omenjenemu govoru Ljubice Jelušič na slovesnosti v železni kapli, navajam, soočamo se s poznanjem, da smo zanemarile zgodovino in dosežke ženskega gibanja in da se na mnogih področjih znova borimo za pravice, ki so že bile dosežene. To pa je slabo sporočilo za prihodne generacije mladih žensk. Prosim, svoje gostje, začenši pri predsednici državske sekcije vsedržavnega združenja bivših deportirancev nacistična taborišča Dunjo na nadaljevanju pa zgodovinarko Marto Verginela in še na to gosti v Celovcu, da dodate besedam govornice Ljubice Jelušič, torej besedam bivše ministrice za obrambo Republike Slovenije, tako svoje pripombe, kako tudi svoje pomisleke. Res je, nekje smo zanemarjale boj generacij žensk, ki so pač živele in se borile pred nami. Ker pač poučujem, vidim tudi nekje, kaj smo nekje pozabile. Pri poučevanju književnosti seveda največkrat omenjamo, poglabljamo in študiramo samo moške. Takoj, ko pa vzamemo v roke knjige, ki so jih ženske napisale, odkrijemo, da obstaja pravzaprav tudi nek drug vidik zgodovine, da obstajajo teme, ki se jih moška literatura sploh ni lotila. Tako da je pač vtis ta, da če zanemarimo ženski glas, ne moremo sploh razumeti zgodovine oziroma jo vidimo samo delno, poznavamo samo delno. Če smem še dodati, zgodovina žensk je bila slabo napisana, ampak opozorila bi tudi takrat, ko je bila napisana in ko so si ženske prizadevale jo napisati. Ne pozabimo, da so se s tem vprašanjem začele ukvarjati ženske aktivne v slovenski družbi ob koncu 19. stoletja, recimo urednice, sodelavke, Slovenke. Podobno so se s tem ukvarjale tudi, se ukvarjala generacija slovenskih intelektualk v 20. 30. letih, pomislimo samo na Angelo Vode. Ampak ta njihova prizadevanja so bila pozabljena ne samo seveda strani širše družbe, ampak tudi strani samih žensk. In tu mislim, da je potrebno pač opraviti neko spremembo, da nova generacija ne zabriše tudi znotraj ženskih vrst to, kar je naredila predhodna. Kajti ženska genealogija je lukničasta, seveda ne samo zaradi nenaklonjenosti drugega, torej oziroma prvega spola, ampak tudi zaradi same pozabe, ki se zgodi znotraj ženskih vrst in, bom rekla, neke nemarnosti. Ne, do tega, kar so ženske naše predhodnice naredile na številnih področjih, tako na političnem, kot literarnem, širšem umetniškem področju. In zato je seveda potrebno, da ta zgodovina postane sestavni del tiste celovite zgodovine in da ne ostane samo zgodovina žensk, ampak zgodovina vseh. Pomeni, da smo naredili spet korake nazaj, da smo bliže v razvoju, dlje tudi z onega kota enakopravnosti med spoloma.
Torej, jaz mislim seveda, da napredki so bili narejeni zlasti v zadnjih desetletjih, ne pozabimo, ampak pravice, ki so jih ženske pridobile, poglejmo si samo, kaj se dogaja na Poljskem, kaj se dogaja na Madžarskem, kaj se dogaja v sosednjih na Hrvaškem, te pravice lahko so ženskan odzete z veliko, veliko hitrostjo in mislim, na to nevarnost treba biti vse skozi izredno pozorni oziroma pozorne. Jaz bi dodala, pač, da enakopravnosti še dolgo nismo dosegli. Ne. To kaže tudi stalne debate okoli zastopstva žensk v politiki oziroma razlikah med dohodkih moških in žensk, zadeve, na katere je med svojim predsedstvom neutrudno opozarjala tudi današnja častna predsednica Zveze slovenskih žena Milka Kokot. Nekatere zadeve so se, kako že omenjeno, zaostrile med pandemijo, ja, in na delovnih področjih, kjer so ženske nadpoprečno zastopane, je bilo med pandemijo največ brezposelnih ali v krajšanem delovnem času seveda žensk. Rada bi izpostavila tudi nekaj konkretnih številk. V Avstriji imajo ženske v primerjavi z moškimi za isto delo še vedno 18% manj dohodka, to velja za ženske, ki imajo polno obveznost, v statistiki pa niso zajete ženske, ki imajo polovično obveznost, kar je seveda problem, kajti 52% žensk dela polovično, ker skrbijo doma za otroke, negujejo starše in podobno, s tem pa imajo ženske v poprečju 42% manj penzije. In to je seveda katastrofa, ki lahko reši samo politika in tukaj smo že pri naslednjem problemu, kajti v avstrijskem državnem zboru imamo trenutno 41,5% žensk, v deželnih zborih je zadeva še slabša, tam imajo ženske 36,8% zastopstva, na zadnjem mestu pa je pri tem zlasti Koroška z 22%, se pravi v deželnem zboru je med 36 le 8 žensk in v 132 občinah imamo le 10 župan in tako da je cilj tudi Zveze slovenskih žena motivirati ženske za politične funkcije in više funkcije v poklicih. Ja, temu ni več veliko dodati. Ostati moramo pozorne. Pomembno bi bilo v tej zvezi skrajšati delovni čas za ženske in za moške, da bo čas za družinsko delo tudi za moške mogoč. Mislim, da bi s tem pridobili moški in ženske in otroci, če bi delovni čas malo bolj razdelili. 80 let antifašistične fronte žena predhodnice današnje Zveze slovenskih žena je bila tokrat na tema skupne oddaje Radija Slovenija programa A, slovenskega programa Radija Trst A ter slovenskega sporeda ORF v Celovcu. V deželnem studiju v Celovcu sta spregovorili predsednica Zveze slovenskih žena Daniela Topa in Vida Obet, soavtorica knjige Glej, ta svet je tudi zate. V tržaškem studiju je bila sobesednica profesorica Dunja Nanut, zgodovinarka šolnica in predsednica tržaške izpostave vsedržavnega združenja političnih deportirancev nacistična taborišča, zgodovinarka in redna predavateljica na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani Marta Verčenela se je v pogovor vključila v studiu Radija Slovenija v Ljubljani. Hvala vsem sobesednicam z tega mesta. Odgovorni za skupno oddajo so bili urednik Radija Trst A, Pavel Volk, za tehnični potek je skrbel Carlo Morello. Urednik Radija Slovenija programa Ars Gregor Podloga, tonski mojster Blaž Kumse, ter urednik in koordinator Celovcu Hanzi Keža, tu pa je za nemoten tehnični potek skrbel tonski mojster Bernhard Engel. Oddajo sem vodil Miha Pasterk. Srečno! Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana.